Gospa Hermina, kar dolgoletna predsednica društva En korak več, kakšni občutki so vas prevevali danes? Vsakokrat na bazarju me prevevajo pravzaprav enaki občutki. Občutki sreče, da smo uspeli v bistvu zagnati eno snežno kroglo prave energije za ljudi, ki potrebujejo pomoč in da nas druži isti cilj. Po drugi strani pa čustvo ali pa spoznanje, da v bistvu kako majhen je korak od tega, da si danes to, kar si, pa si jutri pravzaprav lahko na drugi strani in potrebuješ pomoč. In vsakokrat, ko vsakodnevne težave sprejemamo včasih z tako veliko mero resnosti, zaskrbljenosti, ugotoviš, da pravzaprav si lahko zelo srečen, ker ti nič ne manjka. Mislim, da so tudi obiskovalci to dojeli, saj je res prevevala pozitivna energija celotno dvorano in vedno. Kako na 10. jubilejnem koraku, koliko ste jih dejansko vi že vseh 10 doživeli tukaj? Jaz sem doživela vseh 10 bazarjev, ta prve 3 v avli mestne občine Kranj, ko je postala premajhna, smo potem zaprosili za donatorstvo Brdo, ki nam ga je, bom rekla, res velikodušno ta prostor odstopilo za to prireditev. Danes mislim, da je okoli 700 ljudi. Večino ljudi poznam, tako da je nekako, so tu res vsi tisti, ki dobro mislijo, ki sodelujejo z nami, nekdo z dejanji, nekdo z dobro besedo, nekdo z objemom, nekdo z neko energijo, ki jo razprši potem v svoji okolici, in mislim, da je ključna stvar koraka in pa centra korak in pa našega društva to, da smo uspeli te ljudi vključiti v družbo. Ker mi smo družba blaginje in prav je, da ljudje, ki potrebujejo pomoč nas in države, da so v bistvu deležni, in mislim, da s tovrstnimi prireditvami v bistvu širimo to energijo in spoznanje med ljudi. Kako vam je bilo všeč na 10. jubilejnem bazarju? Ja, prireditev, ki še vedno rase, ženo, ki je članica kluba, sva se udeležila vseh 10 bazarjev, in vesel sem tega spoznanja, da tisti, ki seveda so del te zgodbe, 63 jih je bilo v 10 letih, da seveda čutijo, da v tej zgodbi korakov nikoli niso bili sami. Zgodba rase ima široko podporo, to je pomembno sporočilo, ampak nikdar in nikoli ne smemo in ne moramo biti zadovoljni. 35 jih je še, ki čakajo na vrsto za to storitev, breku sporočilo tudi za vse nas, nikoli ne veš, kdaj si med podporniki, kdaj boš pa med uporabniki, zato se mi zdi lepo, da Gorenjska tukaj drži skupaj in napreduje iz leta v leto. Boštjan, ti rad zahajaš v korak, kako ti je bilo všeč pa na tej prireditvi? Ja, ful redo. Tvoji prijatelji, ki so peli, ne? Ja. To. Podpirate dejavnosti centra Korak in seveda tudi številne druge. Kako vam je bilo všeč na tokratni prireditvi? Center Korak kot vedno preseneča. Preseneča svojo srčnostjo, svojo iskrenostjo. In moram priznati, da sem že 10. tukaj, da se velikokrat tudi udeležim oziroma obiščem njihov center. In v bistvu to, ko prijaš v njihov center, ti da spoznanje, kaj vse imaš. In se šele zaveš, kaj drugi nimajo. Tudi Lions, jaz sem sicer članica Lions kluba Kranj. Moram reči, da že vseh 14 let zgledno sodelujemo s centrom Korak, pomagamo jim po svojih najboljših močeh, postali smo veliki prijatelji v tem času, tako da jaz mislim, da edino z roko v roki bomo rešili težave, ki jih v Sloveniji ni malo. Poznate, da nimo zgodbe, tudi verjetno kakšne žalostne izmed teh, ki so v koraku? Poznam, marsikero zgodbo poznam, a lahko pomagamo, lahko pomagamo, vsak na svoj način, najbolj pa lahko pomagamo z dobro volo. Pa da ne prezremo tega, da vidimo to, da ne gremo mim tak zgodb kot slepci, ki se pa na žalost dogaja največkrat, a ne. Tudi Ljudska univerza in Center Korak dobro sodelujeta, s čim in kako ste se danes počutili na njihovi prireditvi? Torej, Ljudska univerza izvaja določene aktivnosti skupaj z Centrom Korak za njihove uporabnike. Letos smo se v zadnjih tednih pred bazarjem skupaj trudili peči piškote pri nas in pri njih.
Tako da je po sotu se je zelo lepo dišalo in je bilo tudi naše delovno vzdušje mnogo boljše. Kako sem se počutila na 10. obletnici, na proslavi ob 10. obletnici? Zelo lepo. Srce je bilo ves čas aktivno, ogromno dobre energije, podpore, pozitivnega vzdušja. Predvsem pa se je čutilo, kako lepo poslanstvo opravlja Center Korak.